veste, kaj, čemu je namenjen današnji shod? Ja, ja, državne štipendije so bile že odzete za 1.1.2012. Mi smo danes organizirali ta protestni shod z namenom, da bomo predali podpise, ki smo izbrali. Teh podpisov je kar 17 tisoč, vendar so v državnem zboru rekli, da danes nimajo časa za nas, tako da se bomo ponovno jutri oglasili tukaj kot delegacija oziroma predstavniki dijakov in predali teh 17 tisoč podpisov. V bistvu pa gre za opozorilni shod, da opozorimo nase. Danes so dijaki bili oblečeni v maske Don Quixota. S tem opozarjamo in ponazarjamo v bistvu to, da se že na dijaške organizaciji dlje časa borimo za dijaške pravice, vendar te nekakor ne obrodijo sedaj, tako kot se je Don Quixot boril z mlini na veter. In upamo, da bodo ti baloni, ki smo izpustili danes v zrak, ki smo jih napolnili z našimi željami in sanjami, nekoč prinesli nazaj naše štipendije. Zahtevate, da se stanje vrne, kot je bilo pred prvim letos? Neodgovorno bi bilo pričakovati oziroma zahtevati, da se povrne stanje, kot je bilo. Ne? Kaj ti vemo, ta zakon ni samo slab, ima tudi pozitivne lastnosti. Žal pa ni bil usklajen z socialnimi partnerji, dijaške štipendije so bile odzete, sicer je država rekla, da bodo dali više otroške dodatke, so jih dali sicer, ampak za 54 evrov. To pa vsekakor ni v celoti pokrilo izgube državne štipendije. Kaj pa se zdaj predlagali? Kakšno je vaše izhodišče? Ja, mi smo predlagali oziroma imamo neke svoje vizije, kako urediti štipendiranje naprej. Zdajšnji predsednik vlade Janez Janša je v predvolilni kampanji tudi dejal, da je odvzem štipendij bil korak v napačno smer. Zato Janša prosimo, da nas tukaj posluša in izpolni te obljube, ki jih je dal, da bomo spremenili ta sistem. Zdaj ima to možnost in ga res prosimo, da te obljube izpolni.